kratke novice. Učenci in dijaki so zlorabili sistem e-asistent. Joj, folk, asistenti niso zato, da se jih zlorablja. Z njimi moreš delati z občutkom. Vdor v sistem se je zgodil tako, da so nepridipravi učencem in dijakom naložili, da naj na šolskih računalnikih namesto strani eassistent.com odprejo stran eassistent.xyz. Stran je bila kopija sistema eassistent in je po vnosu uporabniškega imena in gesla podatke shranila, uporabnika pa preusmerila na pravo stran. No, pa je naj samo še kdo reče, da se mladi med šolo nadaljavo niso nič naučili. Mogoče bi pa nasplošno odnesli kaj več od pouka, če bi jim učno snov zamenjali za kaj bolj zanimivega. Pri geografiji bi se lahko recimo učili, kako nategovati folk, da si nigerijski princ. Namesto, da se pri biologiji učijo o virusih, bi lahko pisali svoje. In namesto, da se pri matematiki učijo ulomke, bi se lahko učili ulamljati v informacijske sisteme. Mislim, osnove že poznajo. Naslednja novica. V Veliki Britaniji so odpustili voznico avtobusa, ker je preniska in ne bi mogla voziti novega modela avtobusa. Po 34 letih dela kot voznica avtobusa so tako odpustili 57-letno Tracy Scholes zaradi njene višine, ki znaša 1,52 m. Mislim, dejte no ljudje, ta je pa res nizka. Ne morem verjeti, da so z njo opravili kar tako na kratko. Meni se zdi to, da so odpustili povsem krivično, ker oni lahko rečejo karkoli hočejo, ampak jaz bom še naprej zagovarjal, da ni glavna velikost, ampak tehnika. Bogdana Gorza je po tej novici že napovedala, da bo za bivšo voznico spisala pesem Mala mala, tekst pa naj bi se glasil. Mala mala mala, joj kako je mala, mala mala mala, v redu je bil poskus. Mala mala mala, nažalost to ni šala, malo si premala za voziti avtobus. No, za na konec pa, v inštitutu 8. marec želijo tako rekoč resetirati državo in so ta namen zagnali gibanje Gremo volit. V tem gibanju bodo zbirali podpise za odpravo škodljivih ukrepov oblasti, s čimer želijo odpraviti oziroma spremeniti zakon o organizaciji in financiranju izobraževanja, zakon o organiziranosti in delu policije, zakon o debirokratizaciji, zakon o ohranjanju narave, kazenski zakonik, zakon o državnem tožilstvu, zakon o orožju, zakon o tujcih, zakon o prevozih v cestnem prometu, gradbeni zakon in zakon o davku na dohodek pravnih oseb. Ja, ker to so ukrepi oblasti, ki so mi v zadnjih 2 letih najbolj grenili življenje. Definitivno se nič drugega ne spomnim, kar bi lahko resetirali na tako, kot je bilo pred letom 2020. Gradbeni zakon, to me jebe v lajfu. Vedno, ko se dobimo s kolegi na pijači, se vsi samo pogovarjamo, kako komaj čakamo, da bo konec teh ukrepov za debirokratizacijo, ker jih imamo do tu. Zato smo vsi nehali gledati televizijo, ker nam je bilo dovolj tega enega in istega ponavljanja številk o davku na dohodek pravnih oseb. Všeč mi je, kako je inštitut 8. marec vedno uspe zadeti bistvo. Pomiri me vedeti, da če bo kdaj kakšna nesreča in bo ljudje kričali, rešite ženske in otroke, bojo oni pomagali, tako da bojo začeli kričati, ne, to ni dovolj inkluzivno do spolno nebinarnih posameznikov, počrtaj IC. Res, kaj bi mi brez njih? In to je bilo vse za danes. Še naprej me lahko spremljate na Instagramu in pa seveda se naročite na moj kanal. Pozdravljeni, počrtaj E!